Prisrčno vas pozdravljam, vse, ki spremljate televizijo Exodus v oddajah v letu vere. Najprej vas seveda povabim k molitvi. Hvala ti, dobri Oče, da te poznamo in se lahko zbiramo v Jezusovem imenu. Prosimo te, poživi nam vero, da bo postala globoko prepričanje in resnična moč, ki izhaja iz osebnega srečanja z Jezusom Kristusom. Amen. Marija, zvezda nove evangelizacije, prosi za nas. V zadnjem razmišljanju smo bili priče srečanja Samarijanke z Jezusom in smo v Samarijanki, tako upamo o sebi in drug o drugem, prepoznali tudi sebe in svojo življenjsko zgodbo, ki pa vabi k nadaljevanju pogovora z Jezusom, da bi se nam mogel razodevati prav in bistveno v tem, da postane sogovornik v naši življenjski zgodbi in da nas po Svetem Duhu najprej vodi v globine naših src, se pravi mojega in tvojega srca, da v tej globini po istem Svetem Duhu prepoznam željo po polnosti življenja, končno željo po Bogu, živem Bogu, Bogu, ki edini more kot stvarnik napolniti človeško srce in ga osrečiti. Smo tudi poudarili, da to razmišljanje skupaj s Samarijanko, ki poteka v pogovoru z Jezusom, pomeni tudi z Jezusove strani pomoč za iskreno izpraševanje vesti oziroma sploh iskren pregled naše dosedanje življenjske poti, pod tem vidikom, kje sem hodil, kam sem hodil zajemati, kakor sem mislil, vodo, ki bi me mogla poživiti in ki bi mi dajala notranje občutje polnosti in sreče. In smo prepoznali, da je mnogo takih kapnic ali praznih vodnjakov, v katerem sem hodil ali še hodim zajemati. Od tega se je treba obrniti ali spreobrniti in iti ponovno in ponovno k vodnjaku, kjer me čaka Jezus in on edini mi more podariti živo vodo, ki pristeka iz njegovega ljubečega, božjega in tako prisrčno človeškega srca. Danes pa želimo razmišljati o zgodbi berača Bartimeja iz Jerihe. O tej zgodbi je nedavno razmišljal ob sklepu škofovske sinode za novo evangelizacijo papež Benedikt XVI v zaključni mašni daritvi. Ker zgodba ni tako dolga, bom kar prebral besedilo iz Evangelija po Marku, to je 10. poglavje 46. vrstica in naprej do 52. vrstice. Vsak stavek v tem evangelskem odlomku je zelo pomemben prav za to našo romarsko pot skozi leto vere, da bi prišli do žive in osrečujoče vere. Tako beremo in tako tudi gledamo v duhu ta prizor, ki se je odvil v Jerihi, se pravi tam doli blizu Jordana, ko je šel Jezus v Jeriho in potem naprej v Jeruzalem, da tam izvrši delo našega odrešenja. Prišli so v Jeriho. Ko je s svojimi učenci in s precejšnjo množico odhajal iz Jerihe, je slepi berač Bartimaj, Timajev sin, sedel ob poti.
In ko je slišal, da je to Jezus Nazarečan, je začel piti in govoriti: Jezus, Davidov sin, usmili se me. Mnogi so ga grajali, naj umolkne, on pa je še glasneje vpil: Davidov sin, usmili se me. Jezus je obstal in rekel: Pokličite ga. Poklicali so slepega in mu rekli: Le pogum, vstani, kličete. Odvrgel je svoj plašč, skočil po konci in pohitel k Jezusu. Jezus ga je vprašal: Kaj hočeš, da ti storim? Slepi mu je dejal: Rabuni, da bi spregledal. Jezus mu je rekel: Pojdi, tvoja vera te je rešila. Takoj je spregledal in šel po poti za njim. To je zgodba, ki ima globok pomen prav v tem našem letu vere, skozi katerega že romamo. Piše, prišli so v Jeriho. Jezus je prihajajoči, obiskuje vse kraje. Jezus je z nami vedno in povsod na vseh naših poteh in obišče tudi moj kraj, kjer jaz živim. Prišli so v Jeriho. In potem piše, ko je s precejšnjo množico, pomeni, da so se nekateri navdušili zanj in tako rekoč saj želeli postati njegovi učenci, je s precejšnjo množico odhajal iz Jerihe. Jezus prihaja, Jezus tudi odhaja in gre po poti naprej. Zanimivo pa je, da je zato, da je Jezus tu in da Jezus odhaja, slišal slepi berač Bartimaj, Timajev sin, ki je sedel ob poti. Ta berač sem jaz. Berač, slepi berač. Ta slepota, ali bi rekli lahko življenjska nesreča Timajevega sina, Bartimaja, je pravzaprav zanj bila velika sreča. Ker ko bi ne bil slep, ko bi ne bil berač, se pravi, če bi Bartimaj videl, gotovo ne bi bil berač in bi bil pa človek med ljudmi in bi živel kakor drugi podobno življenje. Tako je pa moral beračiti in prositi, da bi se ga kdo usmilil, ker je bil pač slep. Če smo zadnjič razmišljali o ženi Samarijanki, o njenem srcu, o njenem praznem vrču, o globini njene notranjosti, ki je vpila k Bogu, živem Bogu, pa zato ni vedela, ker ni prepoznavala želje svojega srca, tukaj danes srečamo Bartimaja, berača, ki je tako rekoč neopazen tam ob poti, razen da vpije in prosi v Boga ime. Jezus gre mimo in Bartimaj je slišal, da gre Jezus mimo. To je velika milost leta vere, da pomislim, da je to leto, v katerem sem, ali to tudi moje življenje, prav to leto pa je posebno leto milosti, Jezusov mimohod. Jezus je vedel, da gre mimo berača, slepega berača Bartimeja. Jezus je vedel, kaj hoče storiti. Bartimaj je slišal, da gre Jezus mimo. Bartimaj Jezusa ni poznal. Ni rečeno, da je Bartimaj bil od rojstva slep. Verjetno je pozneje oslepel, kakorkoli je že to bilo. Vsekakor pa Jezusa še ni srečal. Slišal pa je zanj. In
Prišlo mu je v duši, da bi klical Jezusa, da bi ga poklical. In je ta klic svojega srca, ta vzgib tudi ubogal. Kaj nam je delati v tem letu vere? Če vem, da gre Jezus, stali Gospod, mimo ga bom klical. Klicati Gospodovo ime. Že apostol Pavel je rekel, vsak in apostol Peter, kdor bo klical Gospodovo ime, bo rešen. Klicati nam je Jezusovo ime, ker v njem je naše rešenje. Torej, to je to delo, naše delo v letu vere. Z ene strani, da se zavedamo lastne slepote in lastnega beraštva, z druge strani pa, da vidimo, da gre mimo te moje bede in, kakor mislimo, tudi nesreče, češ rojen sem pa pod nesrečno zvezdo, vse nekje se mi narobe odvija, da gre Jezus mimo, kliči Jezusa, on je tvoj odrešenik. In je, kot beremo, začel piti in govoriti, Jezus, sin Davidov, usmili se me. To je krik k Božjemu usmiljenju. Nekje globoko v duši je ta krik Božjemu usmiljenju. Usmili se me. Poznamo rožni venec Božjega usmiljenja z refrenom usmili se nas in vsega sveta. Kaj pa da tukaj mislimo, usmili se tudi mene, nas vseh in vsega sveta. To je krik duše, to naj bi bil krik duš, krik vsega človeštva. Jezus gre mimo, jaz ga še ne poznam, slišal sem zanj, vendar srce sluti, da je to usodna ura rešitve moje duše, končno tudi rešitve vsega sveta. Bog je obiskal svoje ljudstvo po Jezusu Kristusu. Jezus gre od kraja do kraja, od mesta do mesta, od vasi do vasi. Nobenega kraja ne izpusti. Jezus je vse navzoči in gre mimo in pričakuje, da bom klical, na ves glas klical njegovo ime. Jezus rad sliši svoje ime iz naših ust. To Jezus pričakuje. In to je, glejte, tako čudovita molitev, ki je nemogoče o njej, da bi si je ne mogli zapomniti. Jezus, sin Davidov, Jezus, usmili se me. Jezus, sin živega Boga, usmili se me. Jezus, Marijin sin, usmili se me. In usmili se nas vseh in usmili se vsega sveta. Ta krik duše je bil resnično iz globin tega ubogega in tudi trpečega in poniževanega Bartimaja iz Jerihe. Vsi smo ti berači, glejte. In mi beračimo drug pred drugim za neke naklonjenosti in kaj vse storimo, da bi drug drugemu bili všeč, da bi izberačili kakšno malo pohvalo ali, če rečem, pohvalico. Glejte, od tega mi ne moremo živeti, od tega, da beračimo drug pred drugim, da se ponižujemo in končno s tem ponižujemo tudi druge, s tem, ko jih delamo za rešenike lastnega življenja. Edini, ki mi more dati pravi dar, ki reši moje srce, je Jezus. Zato hočem klicati Jezusovo presveto ime. Ne beračimo drug pred drugim za medsebojno človeško ničevo naklonjenost. Seveda smo veseli, če imamo dobro ime in smo hvaležni Bogu. In prav je tako, da drug drugega ali pohvalimo, ali se drug drugemu zahvalimo. Glejte, to je vse prav, vendar pa edini, ki mi pa resnično more razveseliti moje srce, ga napolniti z ljubeznijo in tudi z veseljem, je Jezus sam, moj Gospod in moj odrešenik. Kličimo presveto Jezusovo ime. Jezus gre mimo. Ne dopusti, da bo šel Jezus mimo tebe
mimo Jerihe, tvoje Jerihe, svojo pot, da se ne ustavi pri tebi, ne dopusti tega. So hoteli utišati, kakor beremo tega Timajevega sina, ki je sedel v poti. Jezus Davidov sinu, smili se me. Mnogi so ga grajali, naj umolkne. Svet me graja, da umolknem. Svet noče, da molim. Življenje, kakršno je, vzdušje, kakršno je protimolitveno. Svet mi hoče zapreti usta, svet noče klicati in slišati Jezusovega presvetega imena. In vendar je Jezusovo ime, je Božje ime tisto, ki napolnjuje vse vesolje in hoče tudi napolniti vesolje človeških src. Kakor molimo v Gospodovi molitvi, posvečeno bodi tvoje ime. In Jezus je rekel, tvoje ime, Oče, sem poveličal. Prav v Jezusovem imenu, v njegovem oznanjevanju, v njegovi žrtvi in njegovi velikonočni zmagi je posvečeno Božje ime. Božje ime, Očetovo ime je zazvenelo med nami po imenu Jezusa Kristusa. To ime, brez katerega ni zveličanja, napolnjuje vse vesolje, da bi napolnilo tudi vsa človeška srca. Hočem klicati presveto Jezusovo ime. Tukaj nam je, glejte, slepi berač iz Jerihe, Bartimaj, čudovit zgled. Mnogi so ga grajali in grajajo tudi mene, da bi ne klical Jezusovega imena. Svet mi hoče in nam hoče zamašiti usta, da ne izpovemo vere in zaupanja v Jezusa Kristusa. Nedavno je bilo tekmovanje v verskih popevkah in na tem tekmovanju je zmagala pesem o usmiljenem Jezusu. Čudovita pesem, tudi čudovito izvedena, so potrebno scenografijo. Najbolj pretresljivo pa je na koncu, da je pevec izrekel besede, ki jih je sicer tudi med pesmijo ponavljal, Jezus, zaupam vate. In na koncu dodaje še, ker je šlo tudi za razodetje Faustini Kovalski, Jezu, ufam tobie. Jezus, zaupam vate. Jezus, tvoje ime hočem klicati. Tvoje ime naj odmeva v moji domišljiji, v mojem spominu, v mojem razmišljanju, v mojem čustvovanju, v vseh globinah mojega srca. Naj napolni mojo domišljijo, naj napolni vse te sobane, da tako rečem po Avguštinovo, mojega srca, vse moje notranje bitje. Zapiši, Jezus, svoje presveto ime po milosti Svetega Duha v moje srce. Zapiši ga, Gospod, in odprimi ustnice, kakor molimo v molitvenem bogoslužju. Gospod, odpri moje ustnice, da bodo izgovarjale tvoje presveto ime, kar je Božja slava. Ne dopusti, brat, sestra, da gre Jezus mimo. Jezus gre mimo zato, ker se hoče srečati s teboj, kakor je obstal in čakal o popoldanski vročini pri Jakobovem vodnjaku, da je prišla žena Samarijanka vodo zajemat in je to njej bilo urešenje. Kakor Jezus potrpežljivo čakal, tako tudi sedaj to leto gre mimo in čaka, da zaupijemo njegovo ime. Naj se razlega po vsej Jerihi, naj se razlega povsod, zlasti pa v moji duši. Ker če z dušo ne kličem, potem Jezus tega ne bo slišal. Ne gre samo za to, da moje ustnice izgovarjajo Jezusovo ime, ampak gre za to, da moje srce v svojem globinskem hrepenenju izgovarja to čudovito ime, ki je moje rešenje. In pazimo, kako nas svet graja. Izgovarjanje Jezusovega imena je pravzaprav molitev.
svet pa noče, da molim. Stil tega sveta, naš vsakdanjik, nima nikjer prostora za molitev. Dobesedno si moraš iztrgati čas, da bi mogel moliti. Današnji čas nam krade dragocene trenutke molitve in vendar veljajo besede apostola Pavla, da naj nenehno molimo in prav skrivnost te nenehne molitve je v klicanju Božjega imena, v iskanju Božje bližine. Ne samo, da si vzamemo poseben čas za molitev, ampak tudi vse naše življenje, naš vsakdan, bom sedaj poudaril, beraški vsakdan, kakor ga imamo po Bartimejevo v svoji slepoti, naj bo prepreden in prežet z izgovarjanjem Božjega imena, presvetega imena Jezusovega in imena njegove matere in svetnikov. To je naše delo, to je pot rešitve. Tudi ko slišimo, da so grajali Bartimeja, češ naj utihne, on se ni dal. On se ni dal. Še naprej je vpil in še glasneje je vpil: Jezus, Davidov sin, usmili se me. Ne samo, da neverni svet hoče utišati mojo notranjo govorico ali bolje krik moje duše, ampak tudi svet, v katerem živim kot kristjan, morda tudi vernih kristjanov me hoče utišati, pa se reče, pa kaj boš molil, pa pusti molitev in tako naprej. Tako smo lahko drug drugemu tudi v skušnjavo, da drug drugega raztresamo, da bi počeli te in one prazne reči, ali da se tja en dan nekaj pogovarjamo in pletemo neumnosti, ali da gledamo neumne ali pa slušamo neumne oddaje, ali karkoli, da se zapletamo v ničevosti tega sveta, samo da ne bi molili. Končno je hudobni duh tisti, ki ima največji škodoželjni, smrtno škodoželjni interes, da utiša naš krik po Bogu, živem Bogu. Hoteli so preprečiti ljudje, verjetno ne vedoč, pač iz vljudnosti Jezus gre mimo, nima časa, pusti pri miru in tako naprej, vendar ni bilo to dobro. In berač Bartimej je to zaslutil: ne dam se, imam pravico do Jezusa. Tudi jaz hočem srečati Jezusa. In upal je seveda tudi na ozdravitev, saj je slišal, da je Jezus delal velike čudeže, tudi v Jerihi. Glejte, to je situacija, v kateri smo. Torej, duhovno življenje, če tako vidimo, je pravzaprav boj s skušnjavcem. Skušnjavec pravi: ne moli. Srce pa pravi: moli. Skušnjavec pravi: ne kliči Božjega imena. Srce pa pravi: kliči, vpi to ime. Kliči Božje ime, kliči Jezusovo ime. Jezus je blizu. Apostol Pavel govori v pismu Filipljanom: Gospod je blizu, Gospod je tu. Kliči njegovo ime. Ni dovolj, da je Jezus tu, ampak jaz moram vedeti, da je tu in Jezus želi, da kličem njegovo presveto ime. Sicer je pa tako tudi z nami. Nam je prav, če nas nekdo pokliče, seveda s spoštovanjem. In Bartimej je to z velikim spoštovanjem naredil, izrekel presveto Jezusovo ime. Pravim, če človeku je všeč, če ga kdo kliče s spoštovanjem po imenu. In čudno je, da bi dajali drug drugemu drugačne vzdevke, če pa ima vsak svoje ime. Tem bolj Jezus, ki je ime nad vsakim imenom, v njegovem imenu se pripogne kolena vseh, ki so v nebesih, na zemlji in pod zemljo. Kličimo Jezusovo presveto ime, v njem je rešenje. Torej, Jezus, sin Davidov, usmili se. Ne bom se dal, še naprej bom pil. Ti greš mimo, v tem letu vere greš mimo. Jaz vem, slišal sem zate, nisem te še videl, saj hodim v cerkev, saj poslušam Božjo besedo, prejemam zakramente, pa vendar nekje čutim še, da sem slep, da te še nisem srečal. O Jezus, reši me te slepote. Bartimej je to slutil, glejte. Jezus ga je poklical. Potem, ko so mu znova Bartimeju hoteli preprečiti dostop do Jezusa, ga je poklical in so potem le rekli:
so ga poklicali, pogum, vstani, kličete. To so bili Jezusovi učenci. Spoznali so, da se bo nekaj velikega zgodilo. In to bi moralo biti mi drug drugemu. Pogum, človek, Jezus te kliče. To je sporočilo, ki bi se moralo v tem letu vere razlegati med nami, iti od srca do srca, od ust do ust. Pogum, vstani, kličete. Jezus je tu, Jezus gre mimo. Kliče tudi tebe in tebe in tebe. Bodimo apostoli, ti učenci, kako so prej hoteli preprečiti Bartimeju, da bi ne klical Jezusovega imena, kaj šele, da bi šel k njemu. Tako so potem resnično bili pravi učenci Gospodovi, da so omogočili Bartimeju in ga spodbudili, da pride k Jezusu. Le pogum, vstani, kličete. Potrebujemo medsebojne spodbude. Sveti apostol Pavel pravi, da moramo biti drug drugemu spodbudo, ne drug drugemu ovira, da bi drugi ne prišel k Jezusu. Jezus ni privatiziran in se ne pusti privatizirati. In če človek pravi, jaz sem verni kristjan, tu je Jezus, glavno midva, drugi pa kakorkoli, ta nima Jezusa. Če si kristjan, si apostol. Če si kristjan, vodiš druge k Jezusu. Take in take berače, a ti nisi berač, a ti nisi slep. Vodimo drug drugega k Jezusu, drug drugemu dajmo pogum v tem letu vere. Le pogum, Bartimej, vstani, kličete. Čudovito je to. To je apostolat, dajati ljudem pogum in voditi ljudi k Jezusu. Bartimej končno ni vedel, kaj se bo z njim zgodilo. Glejte, vedel pa je, da se bo nekaj zgodilo. Je pa slutil nekje v srcu, da je to ura njegove rešitve. Odvrgel je svoj plašč, skočil po konci in pohitev k Jezusu. Odvrzi svoj plašč, bom poudaril, plašč, ki te pritiska k tlom, plašč tvoje slepote in beraštva. Svinčeni plašč dobesedno. Odvrzi plašč. Čudno, da je odvrgal plašč, bi rekli. Zakaj ni s plaščem prišel k Jezusu? Odvrzi plašč. Pavel v svojih pismih govori, kako moramo odvreči grešnega človeka, starega človeka, kot temu pravi. Se pravi, vreči od sebe to obleko greha, to obleko nezaupanja, nevere. To obleko končno tudi žalosti, v kateri se nahajamo. Odvrzi to, kar te ovira. Plašč je Bartimeja očitno oviral, zato ga je odvrgal. Odvrzi. Pusti za seboj svojo preteklost. Zavrzi svojo preteklost. Izroči vse Božjemu usmiljenju. Skoči po konci. Kristjan je tisti, ki je pokončen. Dovoljete naše ukrivljenosti našega bitja samega vase, kot nekje smo sami v sebe ukrivljeni. Bodi pokončen, Jezus te kliče, to je pokončna drža, to je drža vere, ki je bila v Bartimeju. Skočil po konci in pohitev k Jezusu. V letu vere nam je hiteti k Jezusu. Kristjan, kaj delaš v letu vere? Hitim k Jezusu. Ne vem, kje je. Ker sem slep. Morda me bo kdo vodil. Tukaj niti ne piše, da ga je kdo vodil. Morda ga je kdo vodil. Morda me kdo vodil. Vendar moje srce ve za Jezusovo predsveto ime in ve, da me kliče. Jezus me kliče in jaz grem v smeri tega klica, kakor je apostol Pavel tudi rekel, da gre v smer Božjega klica. Glejte, iti za Jezusovim klicem. Bartimej je ena tistih ovac, o kateri je Jezus govoril, da poznajo njegov glas, poznajo utrip njegovega srca. Jezus me kliče. In tako pride pred Jezusa in Jezus ga vpraša, kaj hočeš, da ti storim? Čudovito vprašanje, ki je pravzaprav pa že vabilo Jezusovo, da stori čudež. Čudež za Bartimejevo srce, za moje in tvoje srce. Kaj hočeš, da ti storim?
Ali vem, kaj hočeš, da mi Jezus stori v tem letu vere? Gospod, daj, da spregledam. Dovolj mi je teme mojega srca. Saj sem veren človek, saj sem duhovnik in tako naprej. Vendar pa nekje je moje srce zamegljeno in je v temi in tako so mnoga srca. Gospod, daj, da spregledam. Na dnu srca pa je ta želja, daj, da te vidim. Ker vidimo, ko je berač rekel rabuni, učenik, daj, da bi spregledam, mu je Jezus rekel, pojdi, tvoja vera te je rešila. Spregledal je. Ampak ni videl le lepote Jerihe, tega lepega palmovega mesta in tiste pokrajine ob Jordanu. Videl je Jezusa. Jezus je to obzorje našega gledanja in našega razgleda. Hočem imeti razgled v Jezusa, v čudovito, bom rekel, pokrajino Božjega srca. Hočem te videti, Gospod Jezus, videti s srcem, ker če te vidim samo telesno, to ni nobeno gledanje. Tudi mnogi drugi so gledali Jezusa telesna, pa ga niso prav videli. Bartimaj je srcem ugledal Jezusa. Tako glejte, to je dar žive vere. To gledanje Jezusa, ki ga sicer s telesnimi očmi jaz danes ne vidim, je pa možno z očmi svojega srca, ki so razsvetljene po svetem duhu. Ta klic naj bo v tem letu. Gospod, daj, da spregledam. Želim te videti, Jezus. Ne videti s telesnimi očmi. To bo nekoč, kakor trdno verjem. Želim te videti s srcem. Želim te gledati s srcem. Želim ne le gledati te, ampak tudi hoditi za teboj. Zapisano je o beraču Bartimeju po tej ozdravitvi. Ko je spregledal, je šel po poti za njim. Iti po poti za Jezusom. To je pot vere. Za Bartimeja je bila samo ena smer. Jezusova smer. Res, da je slutil, da vodi tudi v trpljenje. Na dnu srca je pa Bartimej zaupal. Ta Jezus, ki mi je povrnil vid in dal, da sem srcem tudi spregledal, bo končno tudi zmagal. Hočem za njim. Hočem za teboj, Jezus. Dragi bratje in sestre, naj nam Marija pomaga, da bi ne nehali vpiti in klicati imena njenega Sina, našega Boga in odrešenika. In naj ona prosi z nami, da bi v tem letu bolj in bolj spregledali in bolj bili zazrti v lepoto Jezusovega obličja in hodili za njim in samo za njim. Marija, zvezda nove evangelizacije, prosi za nas.